pićeva, dajmo, dajmo! Do limona, kaj, koncu, ker? Ima so mehko. Miđu mego. A mamo mi u troške porcije? Ne, šef. Udebljaj to. A je prvog zindir, kaj? A je malo pečen. Da ga bom, pomagaj da ga nam je, mister Nomic. On tuki ne bo delu. Kaj, kdo tuki on, kaj? Kva je piškotek? A bo? A čakaš avtobus za Ivančno, a? Ne. Posle pa zgin preoblečit. Ja. To bi bilo... Bogokletno, ne? A vidiš? Ja. Evo, sledica za gospo Elo Kocijančič je pripravljena. Ja, Luka Karača, Luka Karača, Luka Krača, ča-ča-ča. Šef, rekel ste, da te probal. Legal sem ti v obraz. Skini gače! Kako se reče ženski šefu? Napaka narave. Kaj je pa vas dostavilo? Poskus šale. Se veste, splošno znano dejstvo je, da ženske dveh stvari definitivno ne znate. Ena je kuhat, druga pa šalice. Nisem v Indiji delala. Seveda, pa tam bi ostala baba hudičeva. Razumeš, tam drek poliješ s karijem, pa imaš specialitet. Šef? Kaj? Fajn recept. Ni recept, veste, sam rok je potekel, pa nerad stran mečem, ne? Fanta, šalavajzerska, invalidna! Pejlzo! Hulk! Kaj zdaj, indijanci, a ste že izsledili moj nož? Mladenič, ja? Bi lahko tudi me eno tako ribo naročile? Štajerski konec? To seveda. Seveda, wunderbar, eine große Brandzin für dich, ne? Te pokličem, ja, čau. In vsi vemo, da je osnovno pravilo, da kuhar pač ne hod v restauracijo, a lahko... Ugasen, baterij ti zmanjkal, bo to jasno. Kaj kima tako pes na zadnji polici od avta? Jaz! Šef, lejte. Kaj je to? To je gos. A ja, jaz sem mislil, da je dvogrba kamela. Ne. Jaz tudi ne. Škoda, ne? Ja. Baklava. Baklava! Hren s cukrom, evo, toj bom naredil. Pa dobro, aj te pijasen, kakšni ljudje danes pridejo k nam. Ne, a mi slučajno mora biti. Ja, ti slučajno mora biti. Gre za Oblandi de la šef iz mojega srca v vaša... Šrevčeca. Izvolite. Voilà.